Ja, torej tudi v letošnjem letu, tako kot že skoraj lani, smo prikrajšani za proslavo ob slovenskem kulturnem prazniku in je bila seveda ta prireditev slavnostna seveda izvedena na način razgovora z letošnjim nagrajencem dr. Ivanom Dolinarjem, kajti že nekaj let nazaj je občinski svet sprejel sklep, da ob kulturnem prazniku podeljujemo posebno priznanje, ali je to Švabovo priznanje ali pa Kačevo. In dr. Ivan Dolinar je letos prejemnik Kačevega priznanja za njegovo ustvarjalnost na področju kulture, predvsem seveda zgodovinopisja. Občanom občine Prebold pa želimo ob slovenskem kulturnem prazniku en lep praznični dan, vreme je temu primerno, morda vas bo potegnilo tudi v naravo, ampak ne, družite se. Slovenski kulturni praznik 8. februar je priložnost, da se društvom, skupinam in posameznikom na področju kulture poklonimo in zahvalimo za tisto, kar svojo ustvarjalnostjo prispevajo k kulturnemu utripu kraja. Občina Prebold ustvarjalcem na kulturnem področju podeljuje plaketo Janka Kača na področju literarne dejavnosti in plaketo dr. Antona Švaba za področje glasbene dejavnosti. Prejemnik letošnje plakete Janka Kača je danes moj gost, spoštovani dr. Ivan Dolinar. Ker se z Ivanom Dolinarjem poznava že dolgo, sva se dogovorila, da ne bo gospod, ampak da bo stric, ker je v preteklosti stric pomenilo veliko, predvsem pa neko toplo osebo. Torej, stric Ivan Dolinar. Prosim. Še ena od nagrad v vašem bogatem opusu. Kaj vam pomenijo vse dobljene nagrade? Priznanja? Ja, vejo, kako je. Stvar je taka, čovk pač v življenju mora nekaj stvari upravljati. To je dolžnost človeka. In no, to pomeni, torej te nagrade meni pomenijo to, da si se pač ljudstvo ali narod ali občani so zadovoljni z mojim delom. To in jaz sem pač vesel in ponosen na to, da me tukajšnji ljudje obrajtajo. To je največ pomeni to, ne? Se pravi pozornost ja. Ljudi. Ja. Pa če samo kot medklic, dr. Ivan Dolinar, časni občan Prebolda, vsakemu pojasni, da je Šempavla, kot se je Prebold nekdaj imenoval. Rodil se je 14. maja leta 27 v rodarski družini v severni Franciji. Leta 34 se je družina vrnila v Savinjsko dolino in se naselila v Latkovi vasi. 5 let osnovne šole je dokončal v Preboldu, gimnazijo pa v Celju. Vpisal se je na medicinsko fakulteto, ki jo je dokončal leta 1953. Istega leta se je zaposlil v celjski bolnišnici, kjer je delal vse do upokojitve leta 1993. Od upokojitve dalje se predaja raziskovanju in pisanju lokalne zgodovine na območju občine Prebold, župnije Griže, krajevne skupnosti Griže in krajevne skupnosti Petrovče. Redko se zgodi, da je zdravnik hkrati zagrizen zgodovinar, ki so v njemu brska po številnih arhivih in raziskuje tudi področja, ki jih uradna zgodovina napolnjena številnimi podatki zaobide. Stric Ivan Dolinar, kako pride do tega, da človek, ko nastopi svojo upokojitev, začne tako intenzivno raziskovati, pisati, predvsem pa zabeležiti za vse rodove, ki prihajajo, vso zgodovino nekega kraja? Tak je šok, rečemo, s fakulteto izobrazbo, posebno rečemo, če so to naravoslovne ali pa tehnične, ima pač nekaj določene sposobnosti, oziroma jih pridobi pri medšolanju. In je, po mojem je dolžnost, da je zadnja leta življenja še te sposobnosti izkoristi in da je ohrane pač tisto, kar se je dogajalo nekdaj. Ne? In ja, jaz že kot študent, ko sem hodil v Šempavškom župniku, Saga je, ta je bil zelo fajn človek, ko je imel tam knjige, tele krstne knjige od 1682, pa še kasneje počno neko tele knjige, pa je se enkrat skušal, pa je pa rekel pop, to pa ne bo. Ampak, ko sem končal, sem potem takrat so še bile te knjige tukaj in sem vse te knjige
skozi dal in imam doma vse prepis tega, ker da so knjige v škofijskem arhivu v Mariboru. Ja. Tako da, še enkrat ponavljam, ja in še nekaj, mene je to vodilo to, moji predniki so mi zmerno rekli, pop, koliko dolg lahko delaš, pa makar prebiraš fižov, pa kar si bodi, delej. Ne? Delej, dokler ne umreš. Rečemo, oče je malo drugačno izraz dal, ampak dober, sem se tega držal. Pa recimo, to vse knjige, ki ste jih napisal, so seveda potrebne obsežnega raziskovalnega dela. Ja. To pomeni veliko potovanja z avtomobilom, ja. Veliko branja, vsega tega, veliko podatkov je tudi v nemškem jeziku, verjetno tudi v gotici. Kako ste se lotili vsega tega, no? Ja, vede kaj, to je tist, kar me je notranjost gonila, ne? Me je vodila do tega. In pa čak, če ima, rečemo, nemščino, čisto logično, da sem v vlado, pa gotico tudi, pa še latinščino mora zraven, ker latinščino so se tudi nekaj učil, malo je še znam te. Tako da, to je bilo, se pravim, ponovno poudarjam, človek mora zadnja leta življenja še zadnje potencijale ali sile, ko jih ima, izkoristiti, pa da zapusti nekaj potomcem. No, vaša zapuščina je zagotovo zelo obširna. Govorimo kar o nekaj knjigah. Namreč pregledali ste pravzaprav preteklost vasi Sveti Lovrenc, pa zgodovina župnije Svetega Pavla v Savinjski dolini, zgodovina Kaplje vasi v Spodnji Savinjski dolini, pa zgodovina Latkove vasi, pa kraj Prebold skozi čas, vaša skupnost Kasaze, vas matke skozi preteklost, vas Šešče, zgodovina Marije reke, zgodovina Dolenje vasi, zgodovina Sveti Lovrenc. Torej, obdelali ste vse krajevne skupnosti plus še širše v Preboldu. To se pravi, da ste dejansko si vzeli čas in pisali vsako knjigo posebej, se fokusirali na neko vas oziroma področje in ga dejansko temeljito obdelali z vsemi podatki in z vsem. Ja, kolikor sem dolgo, vse mogoče še kje drugi podatki, sam glede na mojih leta, jaz upam, da bo kjer od tešnjih, ne? Sam zainteresiran, da bo te stvari dopolnil, ker nikdaj ni neka stvar dokončna. Ne? Dele, no rečemo, dele mi je lani šla tudi knjiga o Libojah. Dele delam pa za Bukovco. Ne? Tako da je šok, se pravi, migat in delati je. Vse, to, prvič, drugič je pa tudi v moje koristni možgane, toliko jesih ne nataka. Skozi zaposlujete vaše možgane, kar je zelo koristno in produktivno. Zanima me še, ko ste rekli Liboje pa Šešče. Verjetno je situacija zelo podobna. Dva kraja, ki sta zelo blizu. In zdaj, kje največ črpate teh podatkov? Vede, kako je. Iz Liboj pa iz Bukovc so moji predniki. No, in čovjek, če opisuje nek kraj, tako, kot rečemo, ga moraš ti poznati, geografsko, pa ljudi tudi poznati, ne? Rečemo, ker stvari sem od Bukovc pa Liboje sem slišal od moje stare mame, od reke se po domač Perlejne Rjomic. No, in oče mi tudi pravo sem poslušal, ne, ker zdaj tam mladi, ki ne radi poslušajo o svojih prednikih, kolikor upažam. Tako da, se pravi, zdaj čutim še zadnjo možnost, a dolžnost, da še odpišem kraj, kjer so bili moji, odkoder so dolinarji šli. Pravzaprav, dolinarji so najedel Kapljevec, 1775 tam okoli, ne. Tam so, od kam so prišli, ta prvo Savinjsko, ne vem, odkud so pa prišli, ti pa ne vem. To se pravi, to vas še čaka, morate raziskovati še vašo osebno rodbino, ne, se pravi. Sporedno s tem pa raziskuje,
da podajam zgodovino posameznih domačij, s tem tudi pol odkrivam moje prednike. Ne? Samo je pa nekaj značilno je to, da mene stalno, prej, ko nisem vedel, vleklo kopla ves in to begunc, da se reče včerk. In ravno tam so bili moji predniki pred 200 leti. Ne? Koliko je bila prav neka notrajna sila te vleče v tist kraj, no? Vse mene. No? Kot sem že v uvodu omenil, se midva poznava že dolgo, srečujeva se na kulturnih prireditvah, radi obiskujete kulturne prireditve, zdaj v tem času seveda to pač ni mogoče, pa vendar kultura vam je blizu. Ste navdušenec nad kulturo, ne? Veliko hodite na prireditve, radi se udeležujete prireditve. Ja, rad grem, no rečemo jaz, drugam ne, jaz hodim semle, ne, v ta kraj, ne, ker sem pač vezan, to sicer ni moj rojsten kraj, ampak je moj domači kraj, ne, ker tukaj sem doživljal tisto mladost, šolo hodil in tak naprej, ne. Pa hajkali smo se tam po Hrsijo in tako dalje in tako dalje. Še za medklic, zdaj vas citiram. Čutim notranjo dolžnost, da vse to raziščem, to ste mi povedali, da vas žene nekaj naprej. Ja. Ker vas dolgo že poznam in ker v vseh knjigah piše, kateri letnik ste, vem, da ste že pred časom praznovali čestitljivo obletnico 90-ih let, ja. Pa me zanima, glede na to, da je veliko arhivov, tudi zgodovinski arhiv, digitaliziran in da je dostopen po spletu, a delate preko računalnika tudi pa to? Ja, tudi jaz brez računalnika ne gre. Ne? Tam nekaj je, ker cel zgodovinski arhiv v Celju ne, je blizu, tam se zapeljem pa dobim, moram reči, rečemo tudi v zemljiški knjigi v Žalcu so podatki. Ne? Je pa res, rečemo, te knjige je pa škofijski arhiv digitaliziral. Ne? Sam to je ogromno dela, to je, se moraš posediti, če bi hodil. Samo v glavnem imam pa itak podatke, že so odprej skupaj. Ne? Torej, prišli smo do tega, da so zapisi v preteklosti vaša strast in obdelujete za Bukovco. Kaki plani še za naprej? Ja, naprej bo pa Matilda. Zagotovo je še kak kraj ali pa kako področje, ki ga je treba, obdelati. Ne? Pri mojih 94 letih ni treba drugega računati, kot na Matildo. Ne? Čeprav vsak šok reč živi, ampak prej slej pride tista Matilda oblečena v belo obleko, vsako ščeno. Danes imamo ta lep pogovor tu v naši krasni knjižnici v Preboldu, ki spada pod medobmočno splošno knjižnico Žalec. Pa me zanima, ste bralec tudi, berete knjige? Vede kaj, tako jaz jih prebral, sam zdaj novejše ne čitam, zato ker imam pomisleke na nektere pisce, ne, ker so, vede kako je, če ti pišeš, ne smeš ti biti politično opredeljen, ampak moraš dejstvo napisati. Dejstvo, kjer so eni napravili pa drugi, ker vsi so bili zločinci. Rečemo, če mi samo vzamemo Nemce, ne, to so delali zločin. Sam, ne partizani, ker partizani so bili ljudje, ki so pa se borili za osvobojanje izpod Nemcev, ampak rečemo, pod vodstvo komunistične partije so pobivali, rečemo, jaz sem sam doživel to pobivanje, ravno na moj 18. rojstni dan, 14. maja, tam pri Pliberku, ne, in tam se mi je zraven je bil moj oče tudi, ker smo bila v Zidančkoj brigadi, in tam se meni porajala misel, sem rekel, ata, veš kaj, če bom lahko, bi pa jaz bil dohta, prav zakaj, sem rekel, zato, ko vidim detele glave. In pol pa, ko sem pa bil v službi in sem se pol tudi glave operiral, poškodovane, sem zmerno rekel, med operacije groza. Pol so jo pa sprašvali sestre, pa tam zdravniki, ki so bili asistirali, kaj sem rekel, čakaj, bo prišel. Po osamosvojitvi sem pa povedal, kaj sem doživel. No.
Sami ste rekli, da med živim se vse spreminja, se zgodi in dogodek postaja zgodovina. Vsak dogodek dejansko, ki se zgodi, postane zgodovina. To je zgodovina, ja. Torej, vi imate še dejansko, iz vsakega dogodka imate material, da lahko še vedno nekaj napišete pa nekaj naredite. Ja, no, zgodilo se je. Se beseda zgodovina pride iz glagola zgoditi se, ne? In to je čisto logično. Vsak lahko razvija iz tega, ne? Sam, rečemo, iz enega mehkega dogodka ne moreš, rečemo, eno knjigo napisati, ne? Res je. Tudi Preboldska knjižnica hrani domoznansko gradivo, ki je tesno povezano z lokalnim okoljem in predstavlja raziskovalni utrip kraja. Posebno pozornost tradicionalno namenijo domačim avtorjem, tudi takšnemu kot je dr. Ivan Dolinar, ki prispevajo k ohranjanju spomina na kraj in ljudi, ki so živeli v njem. Za nastanek tovrstnih knjižnih del je treba namreč imeti korenine, ljubezen do ljudi in mnogo, mnogo znanja. Vi to vse imate, imate korenine, imate ljubezen do ljudi, predvsem imate pa veliko znanja, ne? Da ste vse to lahko spravo v knjižno obliko vseh teh knjig, ki ste jih napisal. Če človek nima rad preteklost, prednike ali pa ljudi okoli sebe, ne? Je za mene to izgubljen človek, ne? Izgubljen, ti ne moreš, človek je zmerno vezan na eno določeno skupino ljudi, ne? Ki se moraš pa prilagajevati, ne? Ne moreš ti rečemo svojo, da ni to, da si ti uveljavljaš tist, kar ti misliš pa hočeš, ker to je energija. Ti se moraš merom prilagojevati k določeni okolici. Ne? Drugače še enkrat pomeni, da je to anarhija. Ne? Zatega so pa tudi zakoni tukaj. Ne? Dr. Ivan Dolinar je svojim pisnim oposom odlično zajel ljudi in navade v občini Prebold in s tem pomembno prispeval kulturni dediščini nekega kraja. Njegovi zapisi so bistvenega pomena za spoznavanje ohranjene spomina na družine, posameznike in okolje nekega preteklega časa. To je delček iz obrazložitve vaše plakete Janka Kača, za katero vam še enkrat iskreno čestitam. Jaz vam res želim, da ob kulturnem prazniku podoživite še enkrat vse vaše kulturne uspehe, predvsem pa, da boste dolgo še zdrav, in da boste še napisal kaj, ker mi to res radi beremo. Ja, se pravim, koliko sem rekel, če ne bo Matilda, dokler Matilda ne pride, ponavljam, tako da bom migo. Odlično. Ja, in še nekaj, pa ta stvar bom v Bogu. Ja. Kot da reč, je hodiš, prhiš. Ja, to pa. Ja. Jaz sem še enkrat zahvaljujem, želim vam vse dobro, bodite zdravi. Spoštovani in spoštovani, ob 8. februarju seveda veliko zdravja, predvsem pa veliko, veliko kulture, kajti kultura je kruh in čeprav ni polno zrnat, smo Slovenci bili na svoj kruh vedno zelo in srčno ponosni. Hvala lepa vam in ostanite zdravi.